vabim magistra Omerzo, da predstavi svoj referat Jože Pučnik in Udba. Prav tako 30 minut imate na voljo. Lepo pozdravljeni. Moj prispevek je kratka prezentacija knjige, ki je na zaslonu. Knjiga bo šla v začetku naslednjega leta, ker bom prej izdal še knjigo Kozbek, Pahor, Jančar in Udba, tole tukaj. In že sedaj vabim na predstavitev, ki bo v Ljubljani v četrtek 3. novembra 2022 ob 18. uri v Muzeju veteranov slovenske osamosvojitve. Cankarjeve 11, ta datum je tudi dan, ko je pred 41 leti umrl Edvard Kozbek. Zdaj, pseudomarksist v naslovu je znaka, je udbovska znaka Pučnika. Njega so spremljeni pod kodnim imenom pseudomarksist. Kronološko se Pučnik v udbinih dokumentih pojavi 14. maja 1958 in zadnjič 20. aprila 1990. Gre torej za slabih 32 let zalezovanja Jožeta Pučnika. Za obdobje 1958 do 1965 je ohranjenih veliko udbovskih omenjanj Pučnika. Popolnoma vsi dokumenti v tej knjigi za to obdobje, kakor jaz vem, so prvič v tej knjigi javno objavljeni. Za obdobje 1966-1990 je tudi večina še neobjavljenih, razen par njih, ki sem jih že objavil v svojih številnih knjigah o udbi in propadlem socialističnem režimu. Po letu 1965 se začnejo udbovske informacije o Pučniku rečiti. Nikoli več niti približno ne dosežejo intenzivnosti obdobja 1958-1965. Nekaj je gotovo posledica masovnega uničevanja udbovskih dokumentov predvsem marca, aprila in maja leta 1990. Pred in po, že po volitvah, ko je zmagal Demos. In to predvsem za zadnja leta propadlega socialističnega režima. Demosa vlada je nastopila aktivno 17. maja. Ne? Takrat se to uničevanje neha. Oziroma 16. je še zadnje uničevanje. 16. maja, se pravi, ko vi prisežete v parlamentu, se še uničuje udbovski dokument. In tudi drugi dokumenti režima, ne samo udbovski. Zdaj pomembna je še tale metodološka opomba. Udba je producirala pretežno dve vrste dokumentov. Operativne dokumente, jaz jim pravim terenski dokumenti, to so jih delali operativci, udbovci, in pa splošne dokumente. To so bile razne analize, specialne informacije, indikativni bilteni, potem analitična gradiva, letna poročila. Udbovci, operativci so sestavljali poročila na osnovi kontaktu s svojimi ovoduhi, konfidenti, špicli, kakorkoli imenujete, na podlagi telefonskega prisluškovanja, mikrofonov v stenah, sledenja in tako naprej. In iz te množice operativnih dokumentov so izpostave udbe, pozneje 13 centrov udbe po Sloveniji, tudi v Ljubljani bil največji seveda, so analitiki dnevno ali tedensko ali mesečno ali letno seveda delali tista splošna gradiva. V njih seveda sumirajo in skrčijo reko podatkov iz terenskih dokumentov. In primer zalezovanja Pučnika je evidentna, vsaj za najbolj intenzivno obdobje 1958-1965, da skoraj da ni ohranjen noben operativni dokument, se pravi terenski dokument. To je vse uničeno. Tega ni. Pač pa je množica splošnih dokumentov ohranjenih. In ker udbovci vsaj do leta 1460 v krogu revije 57 perspektiv niso imeli ovaduha do leta 1460, je večina podatkov za to obdobje pridobljena z zidnim in telefonskim prisluškovanjem. No, tukaj je nek izjema. Kozbek, ki ni bil neposreden krog perspektiva ali revija 57 in ki ga udba večkrat citira v povezavi s Pučnikom, pa je imel okoli sebe ovaduhe. V obdobju 41 do 90 je okoli stotinja njih se zvrstila na Pučniku. Se pravi, stotinja v duhu okoli Kozbeka v obdobju 44-90. Največ teh poročil je dajal Piete ali pravo ime pisatelj Jože Javoršek, ki je predvsej stvari si pa izmislil ali napihnil. Se je poročal tudi za denar in je zato bil še bolj mrljiv in je znal to dobro pisati.
Zato tukaj je potrebno pri teh pričevanjih oziroma teh poročilih malo biti pazljiv, ne? Ker so lahko, niso resnična. To, kar je pa v stenah prisluhov, pa seveda telefonskih, pa stoji, ne? Kar je bilo rečeno pač. To je fotografija Pučnika iz njegovega partijskega dosjeja. Vstopil je 8. januarja 1958 in že v tem letu bo Pučnik paradoksalno postal ena izmed najpomembnejših strank tajne politične policije komunističnega vodstva slovenskega ponarodela Udbe. Naprej. Tu vidite tako splošno poročilo bilteni uprave državne varnosti. Tu je Pučnik 14. maja 1958 prvič omenjen, kolikor je najdeno seveda. Ker njega so prvič udbovci imeli v rokah leta 1952, ne? Ampak to ni ohranjeno, jaz tega nisem našel. Pa morda še potem kaj, ampak pač prvi dokument je iz leta 1958, tukaj bežno omenjen, vidite, kaj piše v okviru revije 1957. Pučnik je bil aretiran 31. oktobra 1958, a novembra v tem udbovci političnim šefom še ne poročajo. Pač pa, da je zaradi spornega članka Naša družbena stvarnost in naše iluzije, citiram, prišlo do ostrih nasprotij med člani uredništva in nekaterimi sodelavci revije 57. Kozak Primož je na primer v tem članku dejal, se citira to, da je Pučnik skorajda agent, provokator, ki tira vse v zapor in tako dalje. Janko Kos pa je izjavil, da se izdejo članka sicer strinja, ne strinja pa se s taktiko s tem, da gre Pučnik s kolom na partijo. Naprej, naprej. V udbovci poročajo decembra 1958. V preiskavi proti Jožetu Pučniku se je ugotovilo, da je že več kot leto dni zavestno zbiral in organiziral zaupnike v ilegalno organizacijo za izvedbo revolucije. Postopoma so nameravali prevzeti v svoje roke razne družbene organe in na koncu tudi politično policijo. To je seveda izmišljotina, ne? Celoten tekst. Na osnovi tega je bil pač obsojen na strašno kazen. In jaz sem prepričan, če bi Pučnik takrat lahko prevzel oblast, pa je ni mogel, seveda, ne? Da je bilo prva stvar, ker bilo bi ukinil politično policijo. Naprej. V Udbinem letnem poročilu za leto 1958 piše, preiskava je trajala 55 dni proti Pučniku in Močniku. Zaslišanih je bilo 73 prič in sicer 48 v Ljubljani, 28 v Maribu, 3 v Celju, 3 v Gorici, 2 v Beogradu in 1 v Bileči. Tožilstvo so bili predani Jože Pučnik in Jože Močnik oba v zaporu, Veljko Rus, Taras Kermavnar in Veno Taufer, vsi trije na svobodi. Udbovci poročajo 15. aprila 1959, to je proces proti Pučniku, oni poročajo malo kasneje, ne, seveda. V porotni dvorani je bilo mnogo študentov in skoraj vsi uredniki revije 57. Posamezniki med njimi so dejali med razpravo cinične pripombe, Miklavš Prosenc, Dominik Smole, Breda Vrhovec, čez da razprava ena sama komedija in tako dalje. Protestirali si, ko je sodišče prekinilo filozofiranje Veljka Rusa, skušali pa so protestirati tudi, ko se je javni tožilec zanimal, zakaj si je Pučnik nabavljal novo pot s Kozbekovimi članki. Po zaključku razprave je Breda Vrhovec, hčerka upokojenega polkovnika Slavka Vrhovca, prva stopila k obsojenemu Pučniku in mu čestitala k njegovom zadržanju, za njo pa so to storili vsi uredniki in sodelavci revije 57, razen Primoža Kozaka in Janka Kosa, ki zaključnemu delu razprave nista prisostvovala. Pučnik sam je potem samozavestno odšel v celico in se glasno poslovil od preostalih poslušalcev. Naprej. Po maju 1959, ko je okoli Pučnika, ki je če imel v sodnem zaporu v Ljubljani, nasproti mojega stanovanja, na Miklošiču 28, zavladal nekakšen mir, vsaj tako izgleda po dostopni udbovski dokumentaciji. Celo v julijski pravnomočnosti njegove 9-letne obsodbe udbovci mučijo. Šele konec novembra 1959, ko je bil že slabe 3 mesece v mariborski kaznilnici, najdemo udbovske novice o Jožetu Pučniku, udbovske novice. Ker gre zelo natančna vsebinska in nepopustljiva in preroška stališča Jožeta Pučnika, to pomeni, da so ga udbovci v zaporu obiskovali in ga spraševali o njegovih stališčih. Zakaj preroška? Zato, ker je tajnim policajem v zaporu dejal, da takoj, ko pride iz zapora, bo, citiram udbo,
pisal članke in razgaljal nepravilnosti tiste kaste, ki v imenu programa Zveze komunistov dela samovoljno in pravi, da ga od tega cilja ne more nič odvrniti. Pa čeprav bo čez nekaj mesecev spet v arestu. In to se je tudi zgodilo. Naprej. V Udbovskem biltenu konec februarja 1961 najdemo 4,5 stransko poročanje o zaporskem obisku Dominika Smoleta pri Pučniku in zapisa v tem pogovoru, ki je trajal približno uro in pol, je razvidno, da so ga Udbovci v zaporu posneli in glede na določeno konfuznost in nelogičnost pogovora se zdi, da sta oba sogovornika vedela, da jima prisluškujejo. Naprej. Udbovci konec leta 1961 zapišejo. Pučnik je bil obsojen, bi bil na dopustu od 1. do 4. decembra, ker niso vedeli, kdaj bo prišel, sta ga šla Rus in Kozak obiskati že pred prihodom domov, seveda takrat ga še ni bilo. Ne. Zato pa je Pučnik prišel v Ljubljana 2. decembra, odšel na Bled k Rusu, ker ga ni bilo v Ljubljani, zvečer se je z njim vrnil in pri njem prenočil. Naprej. Notranji minister Vladimir Kadunc, čez 3 leta se bo prostovoljno zaplinil v svojem avtomobilu, naredil samomora. Je napisal 5-stransko poročilo o razgovoru 12. marca 1963 z Rusom, Kozakom in Kermavnarjem. Naprej. Tu zapiše, da so v revijo 57 pred leti prepovedali. Perspektive so daleč prešle postavljene okvire, se počasi spremenile iz kulturniške revije, pamfletarsko politično revijo, ki anarhistično, negativistično in destruktivno napada in pljuje na vse, kar nam je sveto. Jasno pa je, da mi takega delovanja ne moremo dopustiti. A imaš kaj vode mogoče? Jasno. Rus, Kozak in Kermavner so ves čas pazljivo spremljali, kaj sem govoril. Bili so očitno prestrašeni, odšli so dokaj poklapani in zaskrbljeni. Pripominjam, da v nadaljem delovanju za perspektive niso delovali tako prestrašeno, kot piše Kadunc. Naprej. Ampak prej je veliko Rus odšel od doma k ministru Kaduncu, piše Udba, očitno so imeli prečkovalne naprave pri družini Rus doma, je mati tarnala, kaj bo, če bo veliko zaprt, oče pa je dejal, prava reč, kaj pa je to, začelo se, če se je začelo, se je pa začelo. Komunist je šele pravi komunist, ko je enkrat zaprt. Sedaj bo tudi tako postalo, je bilo in bo tako na svetu, Jezus je bil tudi 13 let star, pa je vse stare učil. No, to so zanimive prisluhe, ne? Ampak... Naprej, prosim. Udba začuda ne poroča, da je 17. junija 1963 Pučnik prišel na pogojno svobodo in kmalo bo začel pisati za to revijo in v njej v začetku decembra 1963 tudi objavil članek o dilemah našega kmetijstva in si s tem sam trasiral pot nazaj v zapor. Maja 1964 se je to potem zgodilo. Naprej. Udba decembra 1964 zapiše komentar Josipa Vidmarja na Pučnikov kmetijski izdelek. To je popolen norec, prav Vidmar. Kar zahteva v svojem članku, je tako tuje socializmu, zahteva namreč restauracijo nekdanje kmečke situacije, da je bo fant nujno moral dobiti po glavi. In je to dobil, ne? S tem, da v končni fazi bo predvsej pomagal, da bo tudi režim dobil po glavi, da bo propadel. Naprej. Leta 1964, to je pa leto, ko imamo najbolj intenzivno poročanje Udbe v Pučniku in perspektivah. Veliko je tudi v Topli gredi, Šalamunu in tako dalje. Poglejmo delček tega. Januarja 1964 poročajo tajni policaj o sestanku perspektivašev in Staneta Kavčiča. Ker mi tovariš Kavčič citira odstavke iz članka številke, ki še ni išla, so prišli do zaključka, da je tovariš Kavčič povezan z Udbo. To jih je presenetilo. Komentiram, preprosta sveta preproščina umetnikov. Ne? Se je Stane Kavčič ni bil samo povezan z Udbo, ampak so jo on in njegovi pajdaši v vodstvu partije nadzirali in usmerjali. Bila je v službi pri njih Udba. Dobre. Udbovci 8. maja 1964 poročajo, včeraj 7.5.1964 je bilo v uredništvu perspektiv vročeno pismo DZS-ja, s katerim prekinjajo dosedanje obveznosti pri izdajanju revije. Naprej. Zdaj pa zanimivo, kako so se dogodki odigrali okoli Šalamuna. To je nek ustavek,
ki se direktno ne tiče Pučnika, seveda precej posredno pa, ker se skupaj aretirali, priprli. Naši razgledi so objavili 6. maja 1964 kratki sporočili delovskega sveta in direktora DZS-ja o razlogih, zaradi katerih se odrekajo perspektivam. Kot enega izmed razlogov za to odpoved so priložili Šalamunu od Dumo 64, pri avtorju Šalamunu so celo postavljalci, verjetno na naročilo nekoga, zapisali z velikimi črkami S.Š. Šalamun. S komaj vidno strešico, če pogledate kratne naše razglede, očitno aluzija na SS in samo Dumo so postavili oziroma objavili z najmanjšimi možnimi črkami. To so naredili tudi po nekem odgovoru Mateža Krivica v Delu, ko so ga mogli objaviti, ne še v socializmu. So tudi najmanjše črke dali v tisk. Prosim, naprej. Okay, ja. In zakaj je bilo potrebno režimu skrajno sporno pesem v naših razgledih sploh objaviti? Zato, ker številka perspektiv, kjer naj bila objavljena, ni mogla iziti. In zato bi režim težko preganjal Šalamuna za še neobjavljeno pesem, zvito in obenem podlo. In kdo si je to vrhunsko potegavščino izmislil? Nihče drug kot tako slavljeni tovariš Stane Kavčič. To je razvidno iz zapisnika seje izvršnega komiteja CK-ZKS 28.4.1964, 11 dni pred objavo Dume v razgledih. Na tej seji je Stane Kavčič med drugim dejal: mislil sem, da bi delovski svet in založniški svet državne založbe s kratkim pismom ugotovila, da novi uredniški odbor ne daje nobene garancije, da se bo vsebina revije spremenila. Povedali pa naj bi jim tudi, da se jim odrekajo in da niso več založba perspektiv. Ta pisma ne bi tudi objavili, na primer v naših razgledih, števši pesem Duma 64. Vidite to povezavo. Politika naroči, mediji izvedejo. Naprej. Udbovci poročajo 30. maja 64. Zaradi sovražne propagande v že objavljenih člankih Jožeta Pučnika o perspektivah in v pesmi Tomaža Šalamuna Duma 64, vidite, ki je bila objavljena v sporočilu DZS-ja, ne, zdaj so imeli objavljeno pesem, ne, v naših razgledih smo uvedli kazenske pozvede z zaporom proti Jožetu Pučniku in Tomažu Šalamunu. Naprej. Udovci poročajo maja 64. Na prihajajoči, no to je pa zanimivo aktualno danes, ne? Na prihajajoči skupščini Zveze študentov Jugoslavije na ekonomski fakulteti bosta Stane Kaluža in Vili Kovačič, dan danes bolj znan kot državljan K, napadla sklep DZS-ja zaradi ukinitve gostoljubja perspektivam. Verjetno bosta to priliko uporabila za glorifikacijo perspektiv in eventualne napade na našo družbeno ureditev. Se pravi, je bil že takrat Vili precej nadležen, ne? Ampak pozitivno, v pozitivnem smislu. Naprej, prosim. Jaz sem ga obvestil, no. Janez Stanovnik, 21. decembra 64. Kot dekan ekonomske fakultete spremljajo video Tomšič na srečanje v študentskem naselju v realnem življenju. Na to me je pozdravila Alenka Puhar, sem potem to raziskal. Pred česar študenti pravi, na koncu: če pa želimo, da slovenski kulturni delavec postane dejansko tvorec kulture slovenskega naroda, potem pa moramo biti z narodom integriran in narod odgovoren, kjer pa ta zveza odgovornosti narodu manjka, ima pa njegova politična organizacija pravico svoje intervencije. Torej, politična organizacija je bila partija, ne, vrhovni partijci, če hočete, imajo postanovniki pravico intervencije. In v tem letu 64 je to bolje, na primer, ukinitev perspektiv, preprečitev tople grede, zapor za Pučnika, še marsikaj bi se najdel v tem letu. Ne. Res pravi človek, med drugim tudi udboljubec in fanatični nasprotnik naše osamosvojitve, da se mu v demokratični samostojni Sloveniji postavljajo spomeniki. In da je pod mlade politične stranke pred kratkim resno predlagal, da se letališče Jožeta Pučnika preimenuje v letališče Janeza Stanovnika. Če bo šlo tako naprej, bomo prej imeli spomenik Udbe, kot pa v osamosvojitvi, saj ima v Ljubljani, na primer, udbovski špicelj Peter Božič že dva spomenika. Politični voditelji Udbe, Kardelj, Kidrič, so pa že v prejšnjem sistemu dobili veličastne spomenike v Ljubljani. Naprej. No, to je pa zanimivo, ne, z tega tehničnega vidika. V letnem poročilu Udbe za leto 64 piše: v obdelavi pseudomarksisti koristimo, se pravi perspektivaši, koristimo zdaj tehnična sredstva na 4 stanovanjih nosilcev obdelav. Samo iz enega najbolj komunikativnega mesta smo prejeli preko 1000 strani poročil.
Se predstavljate? Ni, ne morem, ni potreben komentar. Naprej. Jože Pučnik je 6. aprila 1966 bil predčasno izpuščen iz zapora na Dobu. O tem nisem našel nobenega direktnega poročanja Udbe, pač pa samo posredno omembo v udbovski informaciji, kjer se obdeluje Hansa Petra Rulmana, beograjskega dopisnika zahodno-nemške revije Der Spiegel, ko je prišel v Ljubljano in imel tle neke razgovore. Citiram. Med ostalim se je Rulman pri Kozbeku zanimal, kaj s Pučnikom sedaj, ko je izpuščen iz zapora. Naprej. Udba poroča, konec maja 1976, bivši perspektivaš Jože Pučnik se trenutno nahaja v Zvezdni republiki Nemčiji, je štipendist Hamburške univerze, prejema 500 nemških mar mesečno, ker hkrati dela kot demonstrator pri profesorju Hausmanu. Politično se je popolnoma pasiviziral in ni sprejel ponudbe Mednarodnega begunskega centra Švice, ki mu je posredoval Vinov Taufer, zaposlen kot speaker pri BBC v Londonu. Zagrizel se je v študij. Naprej, prosim. Udbovci bitensko poročajo konec septembra 1967. Bivši perspektivaš Jože Pučnik, ki zdaj živi v Hamburgu, je pred kratkim vrnil v slovanski potni list. Sedaj je honorarno zaposlen pri hamburški televiziji, kot pomožni delavec, ves prosti čas pa posveča študiju. Naprej. No, to je zanimivo. V istem biltenu najdemo še tole. Pred odhodom iz Ljubljane se je Pučnik razšel skoro celotnim krogom perspektivašev. Povod za to je dal Dominik Smole, ko ni hotel skrivati nekega Pučnikovega prijatelja, ki je pobegnil iz mariborskega zapora. Na Smoletovo stališče se postavi tudi Taras Kermavner. Pučnika je to zelo prizadelo in očital Smoletu, da je nemoralen. Moram reči, da ne vem, kdo bi bil ta zapornik, ki je pobegnil. V tem Udba ne piše, jaz pa tudi tega ne vem. Naprej. Konec maja 1470 tajni policaji povzamejo tretji razgovor v mariborskih udbašev s Pučnikom v okviru akcije Dopust, to je bilo zalezovanje z domcev. V razgovoru je bil Jože Pučnik presenetljivo spravljiv, no verjetno ni hotel imeti težav z obiski domovine. Pod dokument se je podpisal Franc Zalašček, ob tem šef mariborske udbe. Ob tem pripominjam, da bo Zalašček zaradi mariborsko-ljubljanskega debakla s ponesrečeno udbovsko bombo v Velikovcu 18. septembra 1979 moral zapustiti položaj načelnika tajne politične policije v Štajerske prestolnici. Naprej. No, vidite, ta povzetek razgovora je bil dan v osebni dosje Pučnik dr. Jože, številka 5854. Ob tem dodajam, da je iz popisa dosjejo v arhivu Slovenije razvidno, da je vseboval Pučnik dosje 664 posnetkov in da je bil črtan kot toliko drugih škoda. Naprej. Slovenska tajna politična policija našega komunističnega vrha je leta 1977 v akciji imenovani... Naprej, prosim. Nazaj. To, ja. Slovenska tajna politična policija našega komunističnega vrha je leta 1977 v akciji imenovani Vipava kot poblaznela v Sloveniji in izven nje iskala avtorja neke s pisalnim strojem napisane sovražne anonimke. Pri tem so udbovci obrnili vsak kamen doma in vse tiste kamne, ki se jih lahko obrnili v zamejstvu in ter pravi tujini. Kot primer tega iskanja igle v kupu Senane je samo omenjen, da se je Mitja Gorjup, danes ga nekateri še vedno zelo častijo, julija 1977 v funkciji glavnega urednika dela in direktora vseh publikacij te hiše dogovoril z udbovcem Mihom Breclem, da bo organiziral prikrito jemanje tipkopisa vseh pisalnih strojev, ki jih uporabljajo novinari in drugi zaposleni v časopisnih hiši delo. Naprej. V iskanji anonimneža se je aktivno vključil tudi Slavko Belak, v Udbi specializiran za kulturnike. In Belak je uradnem zaznanku 22. junija 1977 zapisal, mislim, da avtorja ni nujno iskati med pogumnimi, saj je pisec dovolj zavaroval svojo identiteto in je lahko tudi sicer plašljiv. Nekateri so se postarali, že, ko so slišali za mikrofone pri Kozbeku, Pučnik. Uf, tale pa bosa, ne. Če se pa kdo ni bal režima, je to v prvi vrsti bil prav gotovo Jože Pučnik. On je bil še preveč pogumen človek, ki se dal zaradi svojih stališč celo dvakrat zapreti in bo to nevarnost izzival tudi leta 1987. Nimaš prav, tudi njega so hoteli preganjati, Pučnika, zaradi 57 številke, ne. Naprej. Pomemben tudi del knjige, moje knjige o Pučniku in Udbi, kjer obdelujem vlogo Pučnika pri Novi reviji in predvsem njeni 57 številki in kako bi pri tem bil skoraj zopet kazensko ovaden tudi njegovo vlogo v ustavni številki Nove revije. Hoteli so ovaditi Pučnika, Bučarja pa Urbančiča, ne, Pavle Car, imeli so pač
polno v to niso šli. Ne. Tako da njegovo prijetno pisanje je bilo že za njih preveč. Ne. In tudi njegovo vlogo je pomembna v ustavni številki Nove revije. Tu kombiniram udbovske dokumente tudi s tožilskimi in partijskimi dokumenti. Naprej. To je prikaz dokumenta prve dve strani, kjer visoki udbovec Marko Zare poroča kontaktu s sodelavcem Žanom. Naprej. V njem izvemo tudi, da je nemški obveščevalec Werner Ravens, Udba ga je spremljala pod kodnim imenom Erika, dvojnega agenta Udbe Žana, pravo ime Aleksander Grnjak, spraševal aprila 90 vse v zvezi s kazensko ovadbo vojske proti Pučniku. Gre za zadnje udbovske omenjene Jožeta Pučnika. Naprej. Morda se bo z leti še kaj našlo, a tudi to, kar je ohranjeno, predvsem mislim na obsežno udbovsko zalozovanje Pučnika v letih 58 do 65, podaja dokaj dobro in izčrpno analizo o protipučnikovskem delovanju te mračne in tajne stalinistično-socialistične asociacije, ki je desetletja od leta 41 do 90 tako neusmiljeno in brezsramno posegala v življenje drugih, jih ob tem fizično uničevala ali onemogočala ali šikanirala ali psihirala ali pognala iz Slovenije ali preprečevala njihovo obiskovanje domovine. Naprej. Koliko je pri tem trpelo Pučnikovo srce, ki ga je prekmalo pustilo na cedilu, je nemogoče natančno oceniti, je pa gotovo, da je to gromozansko in dolgoletno udbovsko zaporsko nasilje skrajše življenje Jožeta Pučnika, tega izjemnega človeka in velikana slovenske samosvojitve. Hvala. Hvala lepa gospodu Omerzi za zelo zanimiv referat. Pripričano smo izvedli marsikaj novega.